Koga? Hej, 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 lepo pozdravljeni. Ponedeljek je, čas je za marketinško kavico in danes ponovno nisem sama. Tako sem že rekla, v začetku leta bom to leto poskušala najti tudi kake čudovite dušice, ki bodo te kavice dodatno obogatile za svojim znanjem, pogledom in danes sta v moji družbi moja soimenjakinja Katja in pa Petra, tako da bomo danes malo podebatirali o temi materinstva in podjetništva, bolj pa bo poudarek torej na materinstvo, kako bi to polnomočila mama, kako pač biti v sebi ok. Tako da, vsi, ki ste danes z nami tukaj, bomo zelo vesele vaših vprašanj, vsega, aha, evo se počasi pridružujejo in kar napišite v komentarje, če nas vidite, če nas slišite, če vse dela ok. Glede na to, da je danes materinski dan, bom kar začela s tem, da voščim vsem mamicam ob vašem prazniku, teda tudi Katja in Petra. Čestitke. In pa napišite v komentarje, koliko vas je mamic, ki danes spremljate tole marketinško kavico. Malo nas pozdravite, tako da bomo vedeli, kako pa kaj. Jaz samo še zdaj vklopim tole na Instagramu. Me bomo pa zelo, zelo vesele, če boste vmes, ko spremljate marketinško kavico, kaj napisali, kaj pokomentirali. Lahko tudi napišete, če Petro pa Katjo že poznate, spodaj v komentarje. Včeraj, ko sem dala gor na story, da bo ta video gosti, jaz sem ful dobila odziva. O, kako fajn, tako da se v bistvu vas ogromno veseli, da boste danes z nami. In pa vmes, ko gledate kavico, bomo zelo vesele, če nas označite na storiju, spodaj imate vse tele profile, bom kar malo postila, ker so malo daljši, tako da Petra bodi dobro in pa Katjin profil Hiška srčnih dotikov, tako da karkoli lahko nas slikate vmes, ko se bomo smejale, probajte ujeti vse tri nasmejale. Mene včasih v takih pozah dobite, jo, jaz se pol prav sama sebi smijem, no, tako da, evo, zdaj je taka priložnost, evo, eno za fotko, in napišite mogoče kak aha moment današnje kavice, karkoli, kar vam je ostalo v spominu, bomo ful vesele, tako da jaz bom zdaj še tole malo pustila, da imate čas, da tole v miru naredite, in malo pogledamo komentarje, sem ponosna mamica trem majhnim punčkam, še ena tukaj, tako da verjamem, da se bomo počasi nabrale. Ok, zdaj pa jaz neham govoriti in uradno vajo pozdravim Katja in Petra včeraj, ne, jaz pač očitno sem taki človek hitrih idej, jaz razmišljam, ko sem se vozila k moji mami na kosilo, da bi jaz imela na kavici nekoga, s komer bi lahko govorila o materinstvu, o temah, ki pač še niso toliko moje in razmišljam, koga bi povabila, koga bi povabila in potem mi pride ta na misel vidve, Petra in Katja. In me smo bile 8. marca skupaj na dogodku od Ane Rozman in takrat smo se že v avto ful pogovarjale o temi materinstva in enkrat prej bile tudi na kavi in se o tem pogovarjale in sem videla, da imate res ogromno enih daril za naše poslušalke danes in sem takrat rekla, da si želim, da bi o teh darilih danes pregovorile tudi z njimi. Teda sem res vesela, da sta včeraj last minute, jaz vama napišem, a bi bile moji gosti, vse eno, kljub vsemu, kar se vama je dogajalo čez vikend na koncu, rekla ja in hvala vama za to. Tako da, zdaj pa dam jaz tole v stran in bomo v bistvu začele, tako da bom dala tudi malo vama besedo. Jaz vaj jo poznam, pač tudi iz moje šole, kot dve podjetnici, ki to, kar delata in gradita, res delata srčno. Res imata ogromno znanja, ne samo lastnih izkušenj, tudi izkušenj z mamicami, s katerimi ste že delale. Na koncu bomo tudi povedali, ker ste sestavljali en program za mamice, ki je ravno kar zdaj v teku in bo potem jeseni spet na voljo, če bi katera želela. Ampak kdo sta Katja in Petra? Mogoče lahko najprej vsaka sama pove, pa bom dala najprej kar bom dala kar Katji besedo, pa potem Petri, mogoče potem pa še kako delujeta skupaj, kaj pa je vama tisto, kar je skupno. Evo, Katja, mikrofon predajam na tvoje. Izvoli. Hvala. Hvala, Katja, za povabilo. Ja, bilo je last minute, ampak nekak se mi zdi za moj način delovanja boljše, da se ne sekiram na dolgi rok. Ja, zdaj, če se moram predstaviti v tem trenutku, pač je mnogo vlog, ki jih imam v življenju. Sem pa, ja, mama 4 otrokom, sem tudi angelska mama,
Tako da v 11 let bo minilo letos, odkar smo se poslovili od drugorojenke v 30. tednu nosečnosti. Sem žena, prijateljica, predvsem pa zdaj zadnja tri leta od zadnje nosečnosti v bistvu na svoji poti. Od nekdaj sem, mislim, obožujem no, delo z otroki, zato sem v osnovi tudi postala učiteljica razrednega pouka, ampak v tem trenutku čutim, da je moja pot drugje, da lahko to, kar trenutno želim dati, dam po drugi poti. Torej. Ja, tako da skozi hiško srčnih dotikov delujem in predvsem si želim ustvarjati priložnosti in prostor za odkrivanje in raziskovanje dotika, te varne vezi med oziroma odnosa kot celoto med otrokom in mamo oziroma staršem ali skrbnikom. Tako da ja, tu. Ful dobro. Tako da pestro. Ful dobro. Evo, daj mu mikrofon malo nižje, naši Petri, izvolje, pa se še pa nam predstavi. Ja, lep pozdrav še od mene in hvala za povabilo in za zaupanje. Da bomo imeli kaj pametnega zapovedati. ja, jaz sem Petra, sem ženska, vedno bolj spoznavam, kaj pomeni biti ženska. Sem žena, pol življenja svojega se mi zdi že svojim možem. In potem 11 let mamica in zadnja tri leta še pasja mama, se rada pohecam, čeprav ni daleč od resnice. Meni se zdi, da se mi je življenje takrat, ko sem postala mama, res zelo spremenilo. Sem pač nekega mnenja, da se to marsikateri zgodi, ampak ugotavljam, ker pač nimam sama izkušnje biti večkrat mamica, da se pri drugih ženskah tudi vedno ne zgodi tak preobrat čist v prvi v izkušnji materinstva, ampak lahko traja, lahko si trikrat, štirikrat mamica, pa se ti potem nekaj preklopi. In v bistvu, ja, sama sem šla s tem, ko sem bila nosečnosti še ne, ampak potem, ko sem rodila, sem šla v en res tak intenzivni proces raziskovanja najprej in izobraževanja in pač ja, tudi grajenja posla na koncu. Sem se pač odločila najprej za študij pedagogike Montessori, ker da bom jaz obvladala ta pristop in potem maksimalno podprla svojega otroka in bom popolna mama, ker bom res znala, kako in kaj, ne. No, pol pa sem prišla do neke druge realnosti, ki mi je pač pokazala, da je treba raziskovati tudi svoje globine, da se marsikaj zbudi ob otroku in potem sem šla v raziskovanje poporodnega obdobja, ki je bilo pač pri meni zelo intenzivno, ga občutim tako kot eno megleno, ne preveč pozitivno obdobje in to me je potem vodilo še naprej v raziskovanje materinstva skozi sociološke leče in pri tem sem se zdaj nekako ustavila, to me najbolj privlači in se mi zdi, da s tem imam največ zadati tudi drugim ženskam in pač ja, spodbujam ženske k temu, ženske, ki so mame, da ugotavljajo, kaj materinstvo je, da je to pač družbeni konstrukt in da pač skozi to tudi ugotavljajo, kaj so o materinstvu prevzele kot nek program in kaj v resnici je tisto, v kar verjamejo, so njihove vrednote, kaj pa niso in potem počasi te stvari tudi opuščajo, si dajo dovoljenje, da materinijo po svoje. Ful dobro. Meni je drugače to ful blizu, jaz sem tudi sociologijo študirala in mi je ful blizu ta pristop pa način in pogled na vse skupaj, tako da ful zanimivo. Kaj pa je vajna skupna stvar? Katere stvari, ki so se pa vidve našle oziroma zdaj delata skupaj določene projekte, kak je prišla do tega, kaj delata, tako da mogoče še malo več. Zdaj pa vseeno, katera želi povedati, lahko pove. Ok, mogoče lahko jaz zdaj nadaljujem, pa bo potem Katja dokončala, zato ker jaz sem že en svoj program imela zunaj in sem že nekaj mamic pospremila skozi eno pot,
sva se pa vmes s Katjo pač spoznali, tudi neke projekte skupaj ustvarjali, pa tudi ona se je udeležila mojega tega programa in bila potem tudi članica v članstvu in že takrat se je rojevala neka ideja, da bi Katja ostala kot članica z neko dodatno funkcijo. Samo sem jaz potem lani ta program za, to članstvo zaprla in iskala novi format programa, ker sem čutila, da pač tisto ni bilo, da je bilo prekratko, preveč intenzivno. In pa tudi ja, en ta del je manjkal, vseeno, ko so mame majhnih otrok, zelo močno potrebujejo podporo v tem odnosu z otrokom. Od tukaj izhajajo tisti glavni izzivi, se mi zdi, in Katja pa te stvari obvlada in potem smo skupaj začeli graditi idejo, razvijati to idejo in ustvarjati ta projekt, ki je zdaj zaživel in pač projekt, ki je še v nastajanju in je še malo širši od tega programa samo. Tako da, Katja, izvoli še ti. Ja, v bistvu se je vse začelo s tem, da sem jaz prišla k Petri v program Ne bodi popolna mama. In sicer je bilo to v času zadnje porodniške, ko sem jaz ravno stopala na svojo pot, pač čist nevedno, ker ravno to, kar je Petra prej omenila, ta zadnja nosečnost je v bistvu v meni naredila to popolno spremembo, ker še pred tem, če bi me vprašal, bi jaz rekla, jaz pač res nisem material za iti na svoje. In takrat sem jaz potem se res zelo ukvarjala s tem, kako zdaj ločiti materinjenje oziroma ta del, pa poslovni del. Ne? To sem jaz šla iskati Petri program in ugotovila, da v bistvu ne gre za to, da ločim, ne? Ampak da to peljem skupaj. In tam sem jaz v bistvu spoznala vse te vsebine, ki jih Petra predaja in ki so mi dale v bistvu neko, jaz sem rekla takrat Petri besedni zaklad, da sem lahko v bistvu povedala, kaj sem ves čas čutila. No? In mi je to odprlo en pogled, drugačen. In ja, potem sva pa s Petro sodelovali pri drugih projektih in vedno bolj ugotavljali, kak se najine vsebine v resnici prepletajo. In takrat potem je nekako se mi počasi se gradila, no, ta neka ideja sodelovanja, da združimo v bistvu oboje, ta del za mame, za njih in hkrati pač odnos z otrokom, ker pač res so vplivata eden na drugega. Ne. Če ni odnos z otrokom v redu, če se mama v tem odnosu ne bo čuti dobro, potem bo tudi težje poskrbela za sebe in obratno. Če ne poskrbi za sebe, potem tudi odnos z otrokom ni tak, kot bi si mogoče želela. In tu se nam je zdela pač res izjemna kombinacija. Pa šli v to. Dobro. Malo kasneje bomo če malo več povedali o vajnem programu, kaj točno je. Zdaj bi pa mogoče malo spodbudila vse, ki nas spremljajo, ker vidim, da nas je kar veliko na vseh različnih kanalih od Facebooka, Instagrama, YouTubea. Dajte malo napisati spodaj v komentarje, koliko so stari vaši sončki, glede na to, da vidim, da ste mamice. Mogoče je pa tudi kakšna med vami, ki je tako kot jaz, ki si želi postati mamica, lahko tudi to napišete. Tako da v vsakem primeru je današnja tema zelo zanimiva. Meni je bilo in na kavi z vama in v avto z vama, ko smo se pač pogovarjali. Ful zanimivo, kljub temu, da še nisem v tem svetu in da si valjda sploh ne morem niti predstavljati, kako je biti mama in še podjetnica in vse skupaj. Ampak vseeno mi je bilo pa zelo fajn vajo poslušati, no, tako da sem vesela. Mogoče, jeva, zdaj bomo malo napisali, bomo malo pogledali. Me pa zanima, mogoče za začetek, ker ravno govorimo o tem podjetništvu pa materinstvu, kako vidim je mogoče doživljati to grajenje svoje karijere pa biti mama hkrati? S čem so se mogoče vidve soočale, kako vam je danes, mogoče karkoli, kar bi tu želele podeliti z temi, ki nam poslušajo? Ja, jaz recimo takrat, ko sem pač rodila, ko je bil vid star 9 mesecev, šla na izobraževanje in na to izobraževanje sem hodila potem vsak mesec za konec tedna in med počitnicami, ko smo imeli tuje predavateljice, smo potem ostali tudi po teden, po 2 tedna, tak da.
na nek način se je takrat vse skupaj že začelo. Ne? In potem sem, je bil sin z mano 3 leta pa pol, ni hodil v vrtec, potem pa, ko je on stopil v vrtec pri 3 pa pol v jeseni, sem jaz tudi zagnala ta svoj posel. Odprla sem en taki več namenski prostor na Ptuju in kaj se mi je zgodilo, pač dopoldan nisva bila skupaj, ker je bil on v vrtcu, popoldan sem pa imela aktivnosti in sem zelo dosti krat imela ful močne občutke krivde in sem prav se razjokala dosti kratno, ko sem pripravljala prostor in tak naprej, ker mi je bilo tako hudo. Tudi dosti krat so bile vikend aktivnosti in in ja, in potem v bistvu vem, da ko sem se odločila po koroni zapreti ta prostor, mi je res odleglo na nek način, ker sem rekla, zdaj si pa res želim organizirati čas za posel tak, da ne bo trpel ta čas, ko jaz vem, da sem lahko z otrokom, z družino. Tako da to je bil moj taki izziv v začetku. Ne. Zdaj je pa izziv, recimo zdaj pa sin že večji, ker je star 11 let in meniti več toliko ne potrebuje ob sebi, on se zdaj zaposli po svoje, ne? Ampak kljub vsemu pa je še ves čas navajen, da pač, ko sva skupaj v prostoru, se skozi nekaj pač dogaja, ne? In jaz se pa težko odklopim in se zatopim v neko delo, recimo, ki je, ne vem, miselno. Tako da imam te izzive. Pa ja, vmes lani sem šla malo na eno tako pauzo, ker nisem točno vedela, kak zdaj naprej peljati program. Ja, in sem bila samo mama in samo skrbela za naš dom in mi je v bistvu v enem obdobju to tako zelo ustrezalo, da si sploh nisem želela več nazaj. Čeprav pa si mislim, da res pač verjamem, da lahko pripomorem k temu, da ženskam pomagam, odpiram obzorja in tudi imam kar nekaj povratnih informacij, da sem z neko svojo ali vsebino, ali spodbudo pripomogla k temu, da so zasukale svoje življenje, da so si začele dajati več tega, kar si želijo v svojem življenju in, ja, in kake aktivnosti nove začele in tak. Tako da to me potem motivira, da nadaljujem in pa tudi zdi se mi škoda vso to znanje zdaj pač pustiti in ga ne unovčiti na tak način. Tako da ja, nadaljujem, ampak še se vedno zelo lovim, da me ne posrka preveč tisto, kar je na privat področju, ali pa da me ne posrka preveč to, kar je na poslovnem področju. Pač se mi zdi, da tu ne morem reči, da sem kakorkoli že našla tisto pravo pot, pravo mejo, ampak ja, se učim. Sem zelo vesela, da si bila tako iskrena, da ni bilo zdaj, ja, pri meni vse štima in vse je super in to je to. Ker tudi, recimo, če jaz pogledam, jaz nimam otrok, ne, pa vse eno, ta balance med privat življenjem pa med poslom, isto so pač različna obdobja, ne, in tudi, pa tudi čas zase, ne, je še tu, tako da je kar se tudi tu prepleta, ne, kaj šele, da ima še eno celo področje zraven, ki te je v bistvu ful ti vzame, mislim, ogromno časa. Ne? In, tako da ti Katja prej pač rekla, da je ugotovila, ne, da pač ne moreš tega ločevati. To tudi jaz si nekako želim, da ne ločujem, ampak da se sprijaznim s tem, da je to tako zelo prepleteno in da večno ta razpetost obstaja, ampak zdaj, ja, če sem se že odločila za svojo pot, da si potem vseeno skušam svoj posel oblikovati na tak način, da sem zadovoljna s tem, kaj prispevam v družinskem življenju in s tem, kar lahko naredim na poslovnem področju. Ful, dobro. Zdaj, mogoče preden damo Katji besedo, ker vidim, da so mamice danes precej zgovorne na današnji kavici. Bom vesela, če mogoče tudi podelite vašo izkušnjo, kako ve handlate to posel, materinstvo in za svojo izkušnjo tudi potem še opolnomočite katero drugo, ki zdaj mogoče gleda to ali pa pogledala kasneje v posnetku. Evo, Katja, kako pa gre to pri tebi? Zelo podobno kot pri Petri. Predvsem to zavedanje in to dnevno prigovarjanje sama sebi, da pač ni nekega idealnega in da tudi nikoli ne bo.
In ko sem se enkrat s tem sprijaznila, se mi zdi, da mi je nekako lažje, no. Da pač ne gre ločiti in da je tu res dnevno lovljenje tega nekega ritma in da včasih mi gre boljše na enem področju, pa na drugem potem malo manj, pa obratno, skratka, tak neki prepletno. Si pa pač res želim, kar je meni pomembno, no, na moji poti, da ko sem z otroki, da sem prisotna tam in da ko delam druge stvari, da sem prisotna tam. To, pol tudi, če so to recimo kratka obdobja, ne vem, ena ura ali pa 15 minut, se mi zdi, da čutim neko tisto zadovoljstvo, no, da mi je uspelo. Tako da to, na tem je moj fokus. Pa tudi mogoče bi rekla na tem mestu, se mi zdi, da je bila to tudi ena izmed vzrokov, ali kako bi rekla, no, da sva se s Petro povezali, ker jaz recimo sem ugotovila, da zelo težko sama najdem tist neki zagon na daljši rok in sem imela pač res taka strašna nihanja. Se mi zdi, da zdaj, ko pa s Petro sodelujejo, pa vseeno grejo stvari drugače. Tako da za mene je recimo v tem trenutku to ena taka res dobra, no, poteza ali odločitev, da so se povezali, no, in da imava spodbudo druga v drugi in backup. Ja, ja. Kar je bistvo iz tega, kar si povedala, tudi dragoceno za vse, ki poslušajo, da če same ne najdejo motivacije, mogoče ali pa itak nam motivacija niha, da si najdeš nekoga s komer pa si ali delaš kak projekt skupaj, ali pa samo accountability en drugemu, da mogoče greš enkrat na mesec na kavo, pa tam lahko poveš, glej, men se pa to dogaja ali pa ne dogaja, midva z Andrejem imava drugače tudi en par, s katerim se dobivamo na 14 dni in enako ona dva sta podjetnika, imata tudi svoje projekte, mi dva svoje projekte in potem si damo neke analogice oziroma neka pričakovanja do naslednjič in nam ful pomaga, ne? Ful, tako da jaz to ful priporočam, tako da zakon. To je tudi skupnost, recimo, potem, mislim, meni je tudi tako, kot je rekla, backup mama zdaj druga v drugi, pa hkrati to dodatno motivacijo. Meni se zdi, ko smo se mi povezali, se mi je kar ena nova moč odprla, pa en nov zagon, pa večji smisel vidim v vsem skupaj. Ampak če je nekdo vseeno sam na tej podjetniški poti, pa ne vidi ali pa ne želi iti v neko tako sodelovanje, so pa skupnosti zelo dragocene. Tako kot tudi pri materinstvu, ne, zato tudi mi dve nimava sam programa kot programa, ne, in želiva skupnost graditi. In meni je skupnost ogromno dala, jaz sem zdaj v razno raznih skupnostih podjetniških in za mamice, že res po moje tam od 2016, 2017, včasih zna biti tega tudi že celo preveč, ne? Tako da se moram malo brzdati, ampak ja, to je zelo dragoceno, ker potem še le ti slišiš te resnične zgodbe, ki so v ozadju nekoga, ne. Bi rekla, zdaj bom malo preskočila, sem vam sicer včeraj poslala vprašanje, bom zdaj sem malo preskočila, bi rekla, da si mamice ustvarjajo pritisk okrog tega, kako bi naj bilo, sploh mogoče mamica podjetnica, pa hoče handlat vse stvari, da, ker imamo tudi en tak komentar, pa bi mogoče se na to, kako vidve to vidi, tako delate z mamicami, koliko si tega nekega pritiska ustvarimo same, pa mogoče tega občutka, da mora biti vse popolno in vse narejeno in vse, kako vidi to doživljate, mogoče, ko delate za njimi? Se mi zdi, da pač en izraz obstaja močeniško materinstvo, ne, kjer se ti žrtvuješ za to, za svojo družino, za svoje otroke. Ne. In potem, recimo, ko greš v podjetništvo, lahko postane tudi podjetništvo močeniško, se žrtvuješ za to in delaš vse za to in trpiš in izgorevaš. Ne. Zato pač se mi zdi zelo pomembno, da se naučimo iti podjetništva in materinit na ženski način. Kaj sploh to pomeni? Ne? To pomeni drugače, kot nam naša družba zapoveduje, ker naša družba deluje na pomoškem principu in tudi mi smo bile naučene delovati na moški princip in moški princip pomeni biti produktiven, biti samostojen, ne
ne se zanašati na druge, biti tudi tekmovalen, drugi so konkurenca, ne. Ženske pa lahko delamo drugače, ne, si dovolimo pomoč, prosimo za pomoč, si skušamo stvari olajšati, si snamemo to masko popolnosti, kako me vse obvladamo in kako imamo vse perfekt, ampak tudi pač podelimo, kaj nam pa ne gre, ker s tem tudi druge ženske jim damo občutek, da so normalne, no, pač tak bom rekla, ne. In v bistvu, ne vem, da na nek način skozi pač iščeš, kako si lahko olajšaš in pa tudi, da jasno komuniciraš z tistimi ljudmi, ki so v tvoji bližini in to je prvi, je seveda partner, potem večji kot so otroci, bolj tudi oni morajo razumeti, kaj ti želiš, kaj si ti želiš, kaj so tvoji cilji in tudi oni lahko začnejo prispevati, da ti olajšajo te stvari, ne. Ja, pač ženski princip, no, to se mi zdi ključno. In se mi zdi, da tudi vedno več podpore prihaja v tej obliki, ne? Hvala, dobro. Jaz bi mogoče dodala tu iz tega, kar je v bistvu Petra naštela. Ne? Mislim, meni je bilo nek tak ključen trenutek, ko sem jaz sama sebi rekla, ok, lahko napišeš svojo definicijo, kaj pomeni biti uspešen, ne vem, uspešna mama ali pa uspešna podjetnica. Jaz recimo še zdaj zelo težko rečem za sebe, da sem podjetnica, ker pač imam neko definicijo podjetništva v glavi in pač jaz tja noter ne pašem. Ne? Mislim, definicijo podjetništva, ki je, ne vem, skozi moje oči splošna, recimo, definicija. Ne? In si res težko rečem podjetnica, nisem še našla nekega drugega izraza, oziroma sem si rekla, ne, lahko imam jaz svojo definicijo, ne, in sem po tistem uspešna. Tako da to se mi res zdi ključno, da vsak pri sebi ugotovi, kaj je res tisto, kar bo za njega pomenilo, da je uspešen, skozi njegove oči, ne, in tudi pač v materinstvu. To je meni dalo neko osvoboditev ali pa nek izdih, ok, dobro, ne rabim čist tak, lahko po svoje. Kar pa mi je še mogoče v tem trenutku tako zelo pomembno izpostaviti ali pa reči, je tudi velika razlika med tem, če si ti podjetnica z majhnim otrokom, malčkom, ne, je pač vseeno drugače, ne, če so otroci toliko manjši, da si res ves čas, mislim, tam moraš biti dosti več prisoten kot potem pri starejših otrocih, je spet drugače. Tako da v bistvu skozi ta različna obdobja, da zmoreš sam s sabo skomunicirati, kaj, ne, zdaj recimo zdaj prioriteta ali pa malo, ne, malo več časa tvojega potrebuje in potem kasneje se temu prilagajaš. Zdaj, vidi, ful veliko govorita o terminu opolnomočena mama, ne? Kaj to točno v vajenem svetu pomeni, pa lahko opolnomočena mama gleda drugače mogoče na te stvari, kot pa ne opolnomočena mama? Kako vidi to dojemata, tudi vajen program se tako imenuje, tako da mogoče malo iz tega, da bomo razumeli, kaj to v vajenem svetu pomeni. Ja, najem program ima kar dolg naslov, se razmišljamo o tem, če se bo v prihodnosti to kaj spremenilo, ampak sva skušali združiti to, kar jaz čutim kot misijo, opolnomočiti mame in Katjine srečni otroci, ne, v bistvu, torej ta odnos, vzajemni odnos ima nekako tukaj not zajele, da pač že tako izporočiva, na čem bomo delali. In za mene je opolnomočena mama tista, ki ima določene informacije in znanje, ki niso splošno znane. In v tem primeru je to recimo znanje o materinstvu kot instituciji, znanje o tem, kaj pomeni biti ženska, ženska ciklično, znanje o tem, kaj pomenijo nezreli otroški možgani, živčni sistem, kako deluje, kako drug z drugim sodelujemo ali pa si otežujemo stvari. Skratka, če tega znanja nimaš, potem ne moreš vzeti moči v svoje roke. Če si preveč vpeta v mit popolne mame, v ideologijo intenzivnega materinjanja,
In si sploh ne upaš priznati, da se znotraj tebe rojevajo neke želje, neki interesi, strasti, če si ne upaš priznati, da tebi pa ne gre kdaj, če se večno kriviš, ker pač včasih tudi znoriš, ne? in se obsojaš, recimo, ker se znotraj tebe porajajo tudi čustva, ki se za dobro mamo ne spodobijo, ne? Kot je jeza, zamera in tako naprej, potem pač ne moreš imeti moči v svojih rokah. In recimo, da sta s partnerjem zelo tradicionalno, v tradicionalne spolne vloge vzgojena, pa mogoče, da sta imela celo kak pogovor na temo, da si bosta enakovredno razdelila neke naloge glede skrbi in vzgoje, pa potem pač se to ne izide tak, ne, v realnosti, spet pade vse na mamo, na žensko, se moraš naučiti tudi meje postavljati, pa ne samo partnerju, da ne bo zdaj izpadlo tak, ne, ampak tudi sebi, zato ker, kot je prej Katja recimo govorila, ona ve, da je lahko drugačna podjetnica in me vemo, da smo lahko drugačne mame, ampak kljub vsemu je tista slika, ki smo jo v sebe srkale, ne vem, 20, 30 let svojega življenja tako močna in tako strajna, da pač ne moreš kar preklopiti z danes na jutri z eno odločitvijo, zdaj bom pa jaz drugače, ne, ali pa mi dva bomo pa zdaj drugače. Tako da je kar trening, ne, in ko pač slišiš, kaj je torej v ozadju, zakaj mi tak delujemo, in ko slišiš, da druge ženske podobno doživljajo, da nisi zdaj ti edina, da nisi čudna, da nisi slaba mama, da ni nasprotje dobre mame, slaba mama, ampak da vmes obstaja še dovolj dobra mama. Začutiš to neko olajšanje in si pač začneš dajati dovoljenja za neke stvari, da počneš stvari drugače in to jaz vidim kot moč. Ful dobro. Ful dobro. Bi še Katja kaj dodala? Tu jaz tako vedno kar Petri prepustim. V bistvu tudi jaz očinjeno zmeraj znova. Ampak ja, se mi zdi, da v tem, kar je zdaj Petra opisala, v bistvu, ko imaš to, te informacije in to zavedanje, si potem res lažje sočutna s sabo, ko ti mogoče nekaj ne uspe tako, kot bi si želela. Ne? In predvsem to, da je to proces, da to ni neke končne točke, tudi s tem pač, ko se mi razvijamo in rastemo same, vedno znova, ne, prihajaš naprej in se soočaš pač z neko novo stvarjo. Skratka, to je raziskovanje in pot. Ne, mi dve vedno rečeva tudi, da tudi po programu, v bistvu, ne, lahko da znotraj programa sploh nič, nimaš občutka, da se je spremenilo in da se v bistvu te stvari šele potem odvijajo, no? Ko jih postopoma lahko začneš mogoče uresničevati v svojem življenju. Dejansko imamo tako močno zakoreninjeno te stvari družbeno, ne? Se na vseh področjih, ne zve samo na materinstvo, da tudi ja, kaj je podjetništvo, ne? Jaz sem si tudi naredila čez neko svojo definicijo, kdo je Katja podjetnica in kdaj je uspešna. Meni je bil že uspeh to, da sploh nisem več zaposlena, ne? To prva, največja kljukica in druga, da lahko pač delamo od doma, to dvoje mi je bilo tak in ni bil nikoli moj uspeh pogojen s tem, koliko bom jaz na leto naredila, prihodko in tega, ampak da lahko normalno živim in da ustvarjam in da sem potem jaz ok, ne. To me je bilo in jaz se definitivno počutim kot podjetnica in tudi vajo dojemam kot podjetnice, ne. Ampak ja, pač je pol zanimivo, kaj si sami sebi damo, kot ne. Enkrat sem slišala en stavek, da si narediš življenje tako, da vedno zmagaš. Ne, torej, da vedno si postaviš standarde tako, da tebi vedno rata in potem se dobro počutiš. Ne. To ne pomeni zdaj, da si postavljaš nižje, ampak to, da veš, da ti bo uspelo. Ne. Tako da mi je bilo taka ful zanimiv koncept. Kaj pa mogoče, da se dotaknemo še tega, ker tega je, to je taka ultimativna tema konkretnega nekega časa zase, koliko se vama to zdi pomembno nasplošno gledano. Kaj vama pomeni ta čas zase? Meni je enkrat sicer moja kaučinja Nina, ker vidim, da nas spremlja na Instagramu, rekla, da pomembno je, da daš ti sebe v vse, kar delaš. Ne? To me je bilo tak, da v bistvu povsod lahko imaš čas zase. Zdaj to je lahko čas zame. Ne? Potem, ko imam kasneje v šoli predavanje, je lahko čas zame. Ampak
Če pa pogledamo čas zase, mogoče še kakaj, skozi kakaj druge oči, kaj pa vama pomeni čas zase in kako se vama to zdi pomembno za opolnomočeno mamo, da si ga vzame? Ja, meni je zašlo po glavi, da se pohecano vidi, s Katjo vsak dan eno uro meditirava, eno uro telovadiva. Ja, čas zase. Točno to, kar si ti, Katja, rekla, v bistvu, jaz tudi tak vidim in vse to, kar mene veseli, je lahko čas zame. In čas zame pač, če je to čas, ki je ločen od družine, ne, da imam jaz tak neki mir, jaz recimo kot osebo zelo potrebujem mir, rada imam mir. Prej sem imela ves mir na tem svetu, ne, pol pa ko pride otrok, je pa to totalni preobrat. Ne. Kaj šele, da imaš 3 otroke? Ne? In zame je čas zame, ja, da jaz vem, da sem si vzela, včasih je to pač par minut, včasih je to več ur, zdaj pač, ko otroci rastajo, potem je to lahko že tudi par dni skupaj, ne? Ampak do tega tudi moraš priti, ker tudi greš skozi neke notranje boje, ne? Ne želim pa, da mamice mislijo, da je čas zase res to, da ti zdaj greš tam na masažo, pa v wellness, pa ne vem, s prijateljico nekam. Zato tudi pač pri sebi gojim to, da imam lahko majhne žepke časa, pa vem, da to je bilo za mene. Pa povem recimo možu, pa povem sinu, zdaj bi jaz rada to in to naredila in da pač spoštujejo to mojo mejo, da mi ta čas tudi omogočijo in ta prostor. Ne? In definitivno pri meni posel je ta čas zame, ki sem mogla pri sebi kar marsikaj razčistiti, da sem si ga dovolila, da sem si ta prostor dovolila ustvariti in ta čas za sebe vzeti. Ker pač se dosti izobražujem še vedno, sem potem, tako kot sem rekla, v nekih skupnostih, se je treba tistega udeleževati, potem kam gremo, mama s Katjo sestanek, pripravljam vsebine. In ja, je to čas za mene. Je pa seveda tudi tista osnovna skrb zase pomembna, ampak ne želim pa, da mamice mešajo, kar se je recimo tudi skazalo, ko smo dali en vprašalnik pred vpisom v program, da je čas za mamico recimo edino to, da gre sama v trgovino. Ne? To pa želiva pač rušiti, ne? To predstavo, da je to. Res je lahko tudi za mene včasih, da imam jaz tam 2 uri na voljo, ker lahko grem v miru še kaj za sebe pogledati v trgovini. Je to potem čas za me, ampak če grem po tistih nujnih nakupih, pa že razmišljam, kako bom hitro prišla domov, pa vse razpakirala, pa kuhala, pa ne vem kaj, to ni fair, da si to jemljamo kot čas zase. Ne? Razumem. Ja. Ja, pač čas zase, jaz recimo dojemam kot nekaj, pač, kar mene radosti, nekaj pri čemer mi je fajn, ne, da se res napolnim, ker se mi zdi, da pač mogoče se v zadnjem času tudi več govori o tem živčnem sistemu, ampak je res pač ni zanemarljivo, ne, zaradi tega, ker če jaz hočem biti dobro in na voljo, ne, za otroke, pol pač moram biti dobro. In to drugače ne gre, kot da počnem pač tisto, kar mene napolni. Hkrati pa, recimo, kar je meni pomagalo zmanjšati ta občutek krivde, je to zavedanje, da pač je to nujno, če želim biti dobro za otroke, in pa tudi hkrati, da sem jim vzor, ne. Pač to modelno učenje je najbolj učinkovito. Ne? In tudi tako, kot je rekla prej Petra, da jasno izrazim in povem, glej, pač zdaj v tem trenutku to potrebujem, zato da bom lahko potem na voljo za tebe. Tako da ja, in všeč mi je, recimo, smo tudi znotraj programa dali neko idejo, da mogoče ženske najdejo tiste neke svoje, mogoče SOS, čas, trenutek zame, pač kratke stvari, pa potem mogoče nekaj, kar je, ne, malo daljša odsotnost, recimo, in na tak način, no, da imaš tisti neki svoj seznam. Za mene, recimo, je to, ne vem, zjutraj v miru popiti čaj. Če imam to, te sem pol srečna. Danes nimaš mira. Zdobila, da.
Okay. Zdaj, glede na to, da smo že pri koncu, bom še vprašala, če ima kdo še kakršno koli vprašanje za Katjo ali Petro, ali na Instagramu, ali na Facebooku, ali na YouTubeu, ga lahko zdaj napiše. Vmes pa bi vajo prosila, da vseeno malo več povesta o programu. Zdaj vi trenutno delate prvo verzijo tega programa že z eno skupinico, tako da je že v dogajanju. Bom pa potem kasneje nad tale video dala zraven povezavo, pa tudi na storijih bom delila, če bi se katera želela priključiti programu jeseni oziroma zvedati več o programu, da reši tisto vajeno anketo, pa vidi, če je to recimo za njo. Teda povejta skozi vajene oči, kaj je ta program in za koga dejansko je sploh ta program. Za mame. Ja. Za ženske, ki so mame, zato ker se s Katjo ves čas vračamo k temu, da pač želiva, da ženske začutijo, da so mama in še vse ostalo. In da so lahko cele one pač z vsem, kar jih zanima in veseli. In super je, če se najdeš v vlogi mame in ti je to pač recimo glavna prioriteta in edina okupacija, no, ali kako naj rečem, ne, nič ni s tem narobe. Samo dosti žensk si pa ne upa sanjariti onkraj te vloge. Ok, v službo hodijo, ne, recimo, ne želijo pa si širiti idej, da bi zdaj pa ona še kaj drugega, ne, ker pač niti ne vidijo mogoče možnosti za to. No, tu pa pač skušamo v programu spodbujati, da ne da zdaj mi ful neke vizije delamo, ampak da razmišljajo, kaj je res tisto, kar je lahko samo njihovo, kar jih veseli, kar jih daje v stik same sabo. Ker najim program temelji na 4 ojih. Eno je opolnomočenje, to jim skušamo dati skozi to znanje, skozi informacije. Katja govori o svojih sebinah, jaz o svojih. To je kot neka baza. In tu se ti začne potem odpirati. Aha, ko to enkrat slišiš, pač potem stvari ne moreš več videti na stari način. Ne? Potem je okrepljen odnos, naslednja 2 oja, in to je odnos s sabo in odnos s otrokom. In potem je še osvobajanje. Namerno nismo dale osvobojenost, zato ker ne vidimo tega kot neko točko na koncu. Ampak osvobajanje, zato ker je to res same pri sebi vidiva, kar dolgotrajen proces lahko, da znaš govoriti stvarem, ki vidiš, da ti ne služijo, hvala lepa, ne rabim te več v svojem življenju. Pač program je pa zastavljen tak, da deliva neko teoretično znanje in pa potem tudi znotraj Facebook skupnosti imamo prakse, kjer spodbudimo ženske k refleksiji, k postavljanju namer, predava neke predloge za neke aktivnosti, ki so seveda mamam in življenju mame prilagojene, da ne vzamejo preveč časa in pa pač velik del so tudi naša srečanja v živo. Skupnost, ne? Se mi zdi, da to je tudi tisto, kar želiva dati prostor, kjer mame so lahko vse, kar pač so. Brez sodb, se pravi res varen prostor, kjer lahko odložiš vse, kar mogoče, nimaš prostora, ki je drugeno. Tako da to se nama je zdelo, da je potrebno. Super. Jaz sem itak velika zagovornica grajanja skupnosti in tega, da imajo ljudje prostor, kjer lahko se povežajo en z drugim, teda se mi zdi svetovno, no, da ste se lotile tega. Teda verjamem, da vse, ki bodo želele, vajo lahko tudi kontaktirajo na Instagramu, pocukajo za rokav, teda imate še tukaj enkrat kanale, tako da lahko tudi direktno vama pišejo za program. Jaz bom pa prilepila vse te povezave, ampak če ne bote našli, veste, kje Petro pa Katjo najdete. Samo da pogledam še komentarje. Napisale so, me pa zelo podobne stvari delamo in podobno razmišljamo. Petra in Katja, super, družba to res potrebuje. Take mamice kot posledično naše bodoče generacije navijam za vajo. Evo, super. Sonja je tudi napisala, odlična kavica v odlični družbi. Pa še tega bomo delili. Hvala za tole kavico, mamice včasih
res preveč gubimo sebe v trudu biti popolna mama, ne dovolimo si biti utrujene, ne dovolimo si biti sebične. Tako da, tudi na Instagramu je še kar nekaj komentarjev, za eno žalost jih ne gre deliti tudi, da bi lahko še videli, ampak hvala vam res, da ste danes prišle, da ste si vzeli čas, da ste podarile vse te svoje poglede, verjamem, da bo marsikateri koristilo. Mogoče še za konec bi želele še karkoli dodati k vsemu skupaj. Ne, jaz bi se samo zahvalila tebi, Katja, ker si odprla pač prostor za to debato in pa vsem, ki so se pridružili ali pa bodo pogledali, ker se mi zdi, da je pač to dragocena tema za vse podjetnice, pa tudi za moški spol, ne, za tiste, ki so na drugi strani. Ja, da bolj razumejo, ne? Ja, tako da, evo, Katja bi še kaj dodala. Jaz bi tudi samo rada izrazila hvaležnost, no, za priložnost in za ta prostor. In mogoče zaključim samo s tem, kar s Petro radi rečeva, se pa pošaliva, ne, da ste super med, ogrinjalo super mame, samo je fino, da ga včasih tudi damo malo prat, pa odložimo in da si dovolimo to. No. Tak, da. In enako velja tudi za vse podjetnice. Ne rabimo biti super podjetnice in popolne podjetnice, ampak moramo biti avtentične in stik s sabo in potem se kreira naša pot, tako da evo, to je to. Ej, hvala vama. Tako da hvala tudi vsem, ki ste bili z nami v živo, vsem, ki boste gledali v posnetku. Napišite, da ste gledali v posnetku. Mi se pa vidimo naslednji teden ob 9:00 z novo kavico. Ne vem, kaj bo tema. Go with the flow, bomo videli. Ajajoj, kar naslednji teden je praznik, ne? Velikonočni ponedeljek. Vam še javim, če bo kavica, mogoče bomo pomalo imeli dopusta. Evo, to je to. Hvala. Hvala. Adio.